Skrb za okolje in gospodarska rast sta dve plati istega kovanca. Poudarja tudi slovenski pionir krožnega gospodarstva Janez Potočnik. In ob tem poziva, naj že nehamo metati ta kovanec in staviti, katera stran bo zmagala. A smo ga že nehali metati in ali smo že spoznali, da je prehod v krožno gospodarstvo priložnost za gospodarsko rast? Za govornico vabim državnega sekretarja v kabinetu predsednika vlade, gospoda Tadeja Slapnika. Spoštovana gospa ministrica Irena Majcen, spoštovani udeleženci konference, predavatelji, spoštovani organizatorji. Krožno gospodarstvo postaja v Evropi in svetu vse bolj aktualen koncept in ena ključnih tem razprav naprednejših držav. Koncept izhaja iz spoznanja, da je linearni model gospodarstva, ki je zaznamoval predvsem industrijsko dobo, v celoti odvisen od omejenih količin naravnih virov, naraščanje svetovnega prebivalstva in povpraševanja, pa nanje ustvarjata še dodaten pritisk. Gospodarstvo je zaradi tega izpostavljeno tveganju in delovanju v okolju, kjer cene in dobava surovin postajajo vedno bolj nepredvidljivi. Nekateri viri pa se bližajo kritični meji. Kot odziv na ta tveganja, ki se odražajo v vse večjih stroških in negotovostih za gospodarstvo ter okoljskih pritiskih, ki presegajo sposobnosti narave, se je razvil model krožnega gospodarstva. Njegov cilj je ustvariti prožno in odporno gospodarstvo, ki bo prekinilo vez med rastjo in omejitvami naravnih virov ter negativnimi vplivi na okolje in predstavljalo temelj bodočega trajnostnega gospodarskega modela. Prehod v krožno gospodarstvo je torej okoljska nuja, ki pa posega v same temeljne ekonomske doktrine in se dotika prav vsakega izmed nas na različne načine. Spremlja ga namreč ne zgolj sprememba zasnove in proizvodnje izdelkov, temveč celotnih poslovnih modelov. Za popolni prehod v model gospodarstva, ki izkorišča odpadke kot vir in ohranja zgolj poslovne modele, ki odpadkov ne povzročajo, bo namreč potrebno v celoti prevetriti način proizvodnje in potrošnje. Izkoristiti bo treba prav vse potenciale za učinkovitejšo rabo omejenih naravnih virov. Za doseganje tega cilja bo torej potrebno sodelovanje vseh potrošnikov, gospodarstva, znanosti, lokalnih in nacionalnih oblasti. Na prehod v krožno gospodarstvo moramo gledati kot na priložnost za rast gospodarstva. Kroženje naravnih virov v gospodarstvo namreč prinaša konkretne prihranke stroškov proizvodnje iz naslova ponovne uporabe materialov in manjšo uvozno odvisnost od surovin. Spodbuja tudi nove aktivnosti in delovna mesta skozi inovacije in ustvarjanje novih trgov. Veliko pionirjev na tem področju je to že spoznalo. Med njimi beležimo tudi dobre prakse v slovenskem prostoru. Te prakse so nastale brez sistemskega pristopa, ki bi načrtno in povezovalno spodbujal k izkoriščanju domačih potencialov za razvoj novih proizvodov, storitev in trgov. Vlada Republike Slovenije je zaradi tega pretekli teden sprejela okvirni program za prehod v zeleno gospodarstvo z akcijskim načrtom za leti 2015 in 2016. In prav učinkovita raba virov in prehod v krožno gospodarstvo predstavljata pomembno področje v tem programu. Namen programa je, da oznaka zeleno ne predstavlja nadgradnjo, temveč standard naših gospodarskih aktivnosti. Gospodarska rast bo v prihodnje zelena ali pa je ne bo. Slovenija mora svojo pot prehoda v zeleno in krožno gospodarstvo opredeliti sama, ker ima kljub sistemu in usmeritvam na ravni Evropske unije vsaka država svoje lastne izzive glede virov in lastne danosti, standarde in kulturo, ki jih mora pri tem upoštevati. Naše danosti kažejo na velik potencial za izboljšanje. Strukturni značilnosti našega gospodarstva sta namreč relativno nizka konkurenčnost
Glede na možnosti, ki jih imamo in tudi razmeroma nizka snovna produktivnost, se na tem področju praktično v vseh dejavnostih proizvodnje zaostajamo za povprečjem Evropske unije. Naša podjetja so tudi za približno polovico manj dejavna na področju izboljševanja učinkovite rabe surovin in snovi, kot so v povprečju podjetja Evropske unije. Delež slovenskih podjetij na globalnem trgu okoljskih tehnologij je izjemno majhen, zaradi pomankanja sistemskega pristopa k spodbujanju ekoinovacij, pa hkrati ni presenetljivo, da nam na tem področju še ni uspelo storiti preboja. Okvirni program je namenjen temu, da vzpostavi ustrezno okolje, v katerem se bo lahko gospodarstvo in drugi usmerili v izboljšanje teh trendov. V akcijskem načrtu so tudi navedene aktivnosti, ki so trenutno že v teku ali načrtovane za leti 2015 in 2016. Med temi so številne, ki bodo spodbudile prehod v krožno gospodarstvo. Čeprav so nekatere države že storile korak več v pravo smer, je še zmeraj čas, da se pridružimo najboljšim. Kajti ti bodo imeli od prehoda v drugačen model gospodarstva tudi največ koristi. Pomembno pa je, da se zavedamo, da pomeni prehod v krožno gospodarstvo dolgoročen proces. Kot sem že omenil, bo za njegovo realizacijo potreben širok družbeni konsenz in vzpostavitev primernega podpornega okolja. Koncept krožnega gospodarstva mora biti pomemben sestavni del dolgoročne strategije razvoja Slovenije. Izboljšanje podpornega okolja bo namreč terjalo sistematično prilagajanje vseh politik, davčne in fiskalne politike javnih naročil, investicij, znanosti, raziskav ter drugih. Tega se Vlada Republike Slovenije zaveda in je na to tudi pripravljena. Vlada je z potrditvijo okvirnega programa za prehod v zeleno gospodarstvo že storila prvi korak in s skupnimi močmi se lahko nadejamo, da aktivnosti ne bodo zamrle v začetnem zagonu, temveč da bodo trajne. Zapis ambicije prehoda v krožno gospodarstvo v osrednjo razvojno strategijo države bo namreč zagotovil, da bodo vse politike delovale skladno in dovolj odzivno glede na potrebe. Zaveze in cilji namreč ne smejo ostati zgolj zapisani na papirju. Danes je odlična priložnost za to, da prisluhnemo primerom najboljših praks iz celotne Evrope in izmenjamo poglede, ambicije in naša pričakovanja. Vlada bo sodelujočim deležnikom pri tem sledila in jim prisluhnila. V imenu predsednika Vlade Republike Slovenije dr. Mira Cerarja in v svojem imenu vam želim uspešno konferenco.